Raportati. Mi, go. Es, go. Go. Mi, go. Name, Gott. Drage veteranke, veterani, spoštovane udeleženke, udeleženci skromne, a ponosne slovesnosti v počastitev dneva samostojnosti in enotnosti, tukaj na skrbejo prepojenem Sabatinu, kjer je 27. julija 1991 prvič zaplapolala slovenska zastava. To je zastava samostojne, svobodne in demokratične domovine in države Republike Slovenije. Pred 33 leti smo v dolgih stoletjih našega obstoja dokazali, da smo državotvoren narod. Pod to zastavo je bilo potrebno delovati, ustvarjati in se bojevati za naše boljše in uspešnejše življenje. Temu smo zavezani in tudi to smo dolžni generacijam, ki prihajajo za nami. Ja, za oblitev tega dneva, tukaj, na Sabotinu, je potrebno pravočasno vstati, se prepeljati, nekaj prehoditi in počastiti spomin na čas, ko se je odločalo o usodi slovenskega naroda. Dobro jutro, spoštovani praporščaki, pohodnice in pohodniki. Danes se spet zberemo tukaj na Sabotinu, kjer je, kot smo slišali, pred 33 leti prvič zaplapolala zastava takoj po osamosvojitvi Republike Slovenije. Hkrati pa na današnji dan obeležujemo tudi dan samostojnosti in enotnosti, torej dan, ko smo z ogromno večino Slovenke in Slovenci izglasovali samostojnost in na nek način začrtali svojo pot v samostojni državi. Nekateri kritizirajo in jamrajo, češ da nismo dosegli tistega, kar bi lahko, nismo šli po tisti poti, ki so si jo nekateri predstavljali, a vseeno ne smemo pozabiti na številne vrhunske dosežke, ne samo naših športnikov, temveč tudi naših znanstvenikov, naših umetnikov, naših podjetnikov konec koncev. In jaz, kamorkoli grem, s ponosom povem, da sem Slovenec, da sem državljan te majhne, čudovite države, ki je tako raznolika in ima res veliko za ponuditi, tako samim državljanom, kot tudi vsem tistim, ki nas obiščajo. Naj vam zaželim še ene vesele praznike, srečno v novem letu, ki prihaja, leto 2024, in da bi se danes, čez leto, zopet srečali tukaj na dvigu prapora. Hvala. Hvala za slavnostne besede.
Sedaj pa ena moja nova pesem. Slovenski vojni veterani. Slovenski vojni veterani, pod slovensko zastavo zbrani, nismo bali se usode, pa preteklosti zablode. Odločno odšli smo v boj, branili zemljo in rod svoj. So vragu pokazali, kdo je vojak, ki bojuje se kot ne vsak. Mi ponosni smo na naš boj za večni slovenski obstoj. Naša zastava ponosno vihra od Prekmurja do morja. Nagelj ponosno zdaj cveti, rožmarino mamno diši, lipa svobodno dehti, to zasluga je naših bojnih dni. Spoštovane in spoštovani, v imenu območnega združenja veteranov vojne Slovenije veteran Nova Gorica, Društva veteranov Sever, Severno-Primorske in območnega združenja veteranov vojne Slovenije Brda vam čestitam o dnevu samostojnosti in enotnosti. Želimo vam vse dobro v letu 2024. Vabim vas, da se udeležite maše tukaj na Sabotinu ob 9. uri in druženja pri koči na Sabotinu. Sedaj pa pozivam člane območnega združenja veteranov vojne Slovenije Brda k odprtju steklenice peneče rebule. Naj živi Slovenija! Naj živi! Glede na to, da smo še v božičnem času, bomo začeli z sveto nočjo, zaključili bomo pa s himno, ne? Sveta noč, blažena noč, vse že spi, je polnoč, le devica z Jožefom tam, hlevčko varje, detece nam. Spavaj, dete sladko, spavaj, dete sladko. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha, Gospod z vami. Zbrali smo se pri sveti maši za našo domovino, da bi svoje odgovornosti znali prav prepoznati in jih tudi uresničevati. Da bodo naše molitve za nas same, za vse tiste, ki so ob nas in za našo celotno skupnost pred Bogom dosegle svoj namen, iskreno premislimo in se pokesajmo za vse, kar smo dobrega opustili ali slabega storili. Tiste dni je Štefan, ki je bil poln milosti in moči, delal čudeže in velika znamenja med ljudstvom. Ostali pa so nekateri izhodnice libertincev, cirenejcev in aleksandrincev in izmed tistih, ki so bili iz Silicije in Azije in so se prerekali Štefanom, pa se niso mogli ustaviti modrosti in duhu, s katerim je govoril. Ko so to slišali, so se razsrdili v svojih srcih in z zobmi škripali zoper njega. On, ki je bil poln Svetega Duha, pa je uprl pogled v nebo, videl Božje veličastvo in Jezusa, stoječega na Božji desnici, in je rekel: Glejte, vidim nebesa odprta in Sina človekovega, stoječega na Božji desnici. Tedaj so zavpili z močnim glasom, si zatisnili ušesa in vsi hkrati planili nanj. In vrgli so ga iz mesta ter ga kamnali. Priče pa so odložili svoje oblačila k nogam mladeniča, ki se je imenoval Savel. In kamnali so Štefana, ko je molil: Gospod Jezus, sprejmi mojo dušo. Pokleknil je in z močnim glasom zaklical: Gospod, ne prištevaj jim tega greha. In ko je to rekel, je zaspal. Božja beseda. Samo par misli ob današnjem cerkvenem in državnem prazniku.
Praznujemo namreč tudi god svetega Štefana, prvega mučenca. Na drugi strani tudi državni praznik, ki je povezan z temi božičnimi dogodki. Kot smo slišali že pri dvigu zastave, smo pred 33 leti izglasovali našo samostojnost oziroma tisto držo, ki bi jo morali iz dneva v dan ponavljati, ponavzočevati. In zdi se mi, da datuma plebiscita in razglasitve niso izbrali naključno, da je v božji zgodovini in v božjem načrtu bila tudi ta naša pot v samostojnost in da je tudi zgled svetega Štefana z njegovo vztrajnostjo spodbuda za nas ljudi, da bi nikoli ne obupali, se nikoli ne naveličali iskati tistega pravega odgovora na življenjska vprašanja, tistega iskrenega iskanja pravičnosti in družbene pravične ureditve. Odgovornost na nas je, da naša država, naša domovina živi človeka vredno življenje. Kajti to ni le pojem, domovina, država smo mi ljudje, z vso odgovornostjo in z vsemi pravicami, ki jih imamo. In prav je, da se ob državnih praznikih spominjamo tudi na to plat našega življenja, naše odgovornosti, našega medsebojnega sodelovanja, naše medsebojne povezanosti. Prazniki, takšni in drugačni, nas vabijo k temu, da v sebi gradimo, obujamo, plemenitimo vse, kar je resnično človeškega in iščemo zato tudi Božjega blagoslova. Tudi zato prosimo danes pri tej sveti daritvi, da bi milost božičnega praznika, da bi zgled svetega Štefana opogumil ljudi, nas ljudi današnjega časa in tega prostora, da bi naredili čim več dobrega, plemenitega, iskrenega. Z vso notranjo trdnostjo in gotovostjo. Tudi za nas namreč veljajo Jezusove besede, kdor bo vztrajal do konca, ta bo zveličan. Bog nad nami ne obupa, ne obupajmo niti mi nad samim seboj, niti ne nad razmerami, v katerih živimo. Hvalim Bog, Gospod vesolja, po tvoji dobroti smo prejeli ta kruh. Tebi ga prinašamo, sad zemlje in dela človeških rok, naj nam postane kruh življenja. Bogu čast in hvala vekomaj. Hvaljen Bog, Gospod vesolja, po tvoji dobroti smo prejeli to vino. Tebi ga prinašamo, sad trte in dela človeških rok, naj nam postane duhovna pijača. Bogu čast in hvala vekomaj. Resnično si svet, Gospod naš Bog, ver vse svetosti. Zato po sveti prosimo po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno v trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: Vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: Vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Tvojo smrt oznanjamo, Gospod, in tvoje vstajenje slavimo, dokler ne priješ v slavi.
Naš odrešenik nam naroča in Božji nauk nas uči, da smemo takole moliti. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da priješ k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljeni na jagnjetovo gostijo. Za nazaj še blagoslovljene božične praznike. Naj nas še v prihodnjih dneh navdajajo s pravo duhovnim veseljem, plemenito in pogumno in ponosno praznovanje današnjega praznika samostojnosti in enotnosti in veliko osebnih, družinskih in še kakršnih koli drugih uspehov v novem letu. In naj nas pri tem spremlja Božji blagoslov za nas same, za našo domovino, za naše družine. Potem pa po blagoslov zapojemo še himno. Gospod z vami, naj nas blagoslovi vsemogočni Bog Oče, Sin in Sveti Duh. Pojdimo in živimo v miru. Živi naj vsi narodi, ki hrepeni dočaka dan, da kodar sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan, da rojak prost bo vsak, ne vrak le sosed bo